Čeri muzga, official retired, je to res? Ja. Zakaj pa? Ja, ne vem, veliko je razlogov, da se razpravljati. Na dolgo in na široko, ampak ne vem, rečemo, da smo se zločili, da ne gre več tako naprej, kot je šlo do zdaj in pač, da je to. Nekaj treba odrezati, enkrat. Družina, otroci, kaj? Ja, ne, to ne. Ne vem, pač treba je fakt skončati, treba je kaj drugega se tudi če kdaj lotiti v življenju in ne vem, pač ne gre, če delaš tri stvari naenkrat in pač nobena ni pojet, kot mora biti. Itak, da te bomo videli še na kolesu, sam povej kje. Ja, na kolesu gotov, upam, da čim prej nekaj še na mojem avtu, kaj podobnega. Tudi prijem gotov še kaj poderkat, no. Sploh kakšen super den, kaj tacga. Kros pa, ne vem, vsi mi pravijo, pa jutro kreacijo derkat, tega se zihar ne bom šel, ker ne vem, ni v bistvu dosti drugače, kot bi derku člare, ne. Tudi, ne vem, no, na kolesu pa sigurno, ja. To je to.